Mala gora pa ni bila pomembna samo zaradi krme za živino, pomembno je bilo tudi druženje v večerjih. Po napornem dnevu so se zbrali ob ognjih, kjer so nekateri modrovali, drugi pogovarjali, najmlajši pa poslušali pravljice. Takrat je bil tudi čas, ko so se lahko tudi odpočili od dela in nekaj pojedli. Najbolj to, kar se je prvo prineslo, kar je bilo repo in krompir, vse vkup zmačkano, a ne posode in je bilo toliko, da je prišlo še mlačno kehor in tisto se je takoj pojelo, ne bi bilo za frišk, se bi reklo, če kaj je ostalo, smo pojedali, ne. In drugače jote, kdo je videl kakšno meso, kdo je vedel za ne, računte 60 let nazaj še več, tudi 65. Kako nekoč izgledala kuhinja na Mali gori, smo lahko videli vsi, ki smo si ogledali razstavo, ki se je ob letošnjem pohodu postavili v prostorih bivše šole v Kamnjah. Tukaj je kuhinja bila postavljena na Mali gori. Tukaj so si kuhali večerjo. Tukaj imamo kotel, to je polentar, s katerim se je mešalo polento. Najpogostejša hrana je bila polenta in zabeljena s košenino. To je svinjski špeh, ki se ga scvre, se ga začini in potem se tisto scvre in se da na polento. In to hrano, to tradicijo smo ohranili še do danes in na vseh teh naših pohodih kuhamo samo to hrano. Zabeljena koruzna polenta, ki se mora, da postane dobra, kuhati vsaj 3/4 ure je močna hrana, vendar so takšno hrano kosci po trdem delu potrebovali. Danes so polento ponekod že skoraj zanemarili, na Mali gori pa je to specialiteta. Ma koliko je bilo lepo, koliko je bilo lepo, vse tako skromno in ne morem reči kako. To lepoto pa poskušajo obdržati in obiskovalcem predstaviti prizadevni krajani Potoč in Kamen. Dejavni so tako mlajši kot starejši krajani, katere med seboj druži med seboj na pomoč ter ljubezen do njihovega kraja in Male gore. To je ena posebna krajevna skupnost, eno posebno okolje, kjer mislim, da tistih medgeneracijskih razlik ni. Nobenih nikoli se ne čuti, da je nekdo starejši, nekdo mlajši, ampak smo nekje vsi mladi. In tudi to verjetno daje tej naši sekciji zagon in polet, kajti vse skupaj temelji na delu. Dela je vedno dovolj in nikoli nobenih problemov. To se kaže tudi v organizaciji razstave in že 10. velikonočnega pohoda na Malo goro, ki se v teh letih razrasel v enega najbolj številčno obiskovanih tovrstnih pohodov na tamkajšnjem območju. Vloženo v to pripravo razstave ogromnega dela in to je, par smo jih že videli pred mano, ko smo jih pokazali kot govornike, ki so bili nosilci te zadeve, pa tudi za pohod je bilo vloženega veliko dela kuharji in tako naprej, ki so res delali tako, kot je treba. Veliko načrtov pa imajo tudi v prihodnosti. Urediti nameravajo okolico koče na Mali gori in kolesarske steze ter steze za motorje in vozila. Prav tako se bodo trudili ohraniti Malo goro takšno, kakršna je sedaj s tem, da bodo skrbeli, da se ne bo zarasla. V načrtu imajo tudi postavitev stalne razstave, upajo pa tudi, da bodo na Mali gori kdaj prikazali košnjo, kakršna je bila nekoč. Zato bodo gotovo poskrbeli tudi mladi, ki so že sedaj pokazali veliko vnemo. No, jaz sem eden res mlajših članov, mislim skoraj najmlajši, ki se malo trudijo pomagati tudi pri organizaciji. In posnemamo te starejše, ki so že dobri mački v temu. In nekoč bomo mogoče tu tradicijo peljali naprej. Ja, sodelujem že od prvega pohoda, kar je prevozo večina in pomagam pri vsem skupaj, pri kuhinji in vsem, kar je zraven.
Da bodo njihovo bogato tradicijo peljali naprej, bodo poskrbeli tudi v sami krajevni skupnosti Kamnje. Ja, tudi kot krajevna skupnost, ravno kar sama vas je kot vas zelo aktivna, društva sicer nimamo in bomo v bodoče oziroma v kratkem zdaj bomo ustanovili društvo, kjer bomo združevali vse te dejavnosti, jih po naši možnosti podpirali. Zgodba o toplih, delavnih in veselih ljudeh Potoč in Kamen se končuje s čustveno navezanostjo na Malo Goro, ki prehaja iz roda v rod. Ali kot je v zborniku Mala Gora zapisal Jože Batagel Kolofetov. Spominov na Malo Goro je veliko, marsikateri je sicer zbledel, ni pa zbledel moj odnos do Male Gore. To mi pomeni veliko, dobro razpoloženje, sprostitev in druženje z dobrimi ljudmi. Rad sem na tej moji gori. Ko pogledam na okrog, vidim veselje ljudi, lepo naravo in imam čudovit razgled. Kar zleze vate, te posrka in nič ne vprašaš. Na noge si obuješ planinske čevlje, na hrbet vržeš nahrbtnik in greš.